V nadaljevanju bi si s pomočjo razhruščevalnika ogledali delovanje zanke vaje, ki je označena tule. Razhruščevalnik je vsekakor zelo uporabno orodje. Če pogledamo, kako ga uporabimo v Eclipse, to storimo na sledeč način. Naprimer, da nas zanima vrednost znakovnega niza oziroma vrednost spremenljivke niz tipa string. Tule bomo v vrstici 32 stavili prekinitveno točko, kliknem, se pravi, izvedem dvoklik na vrstico 32 in kot vidite, se mi ob dvokliku tule pojavi točka, ki predstavlja prekinitveno točko razhruščevalnika. V nadaljevanju poženem kodo v načinu razhruščevanja. To naredim s pritiskom na tipko F11. Kot vidimo, se je koda izvedla, vendar ustavila v vrstici 32. Tule pa vidimo, da imamo izpisane spremenljivke, ki nastopajo v programu. Ena od teh spremenljivk je tudi niz in kot vidimo, je vrednost niza enaka Janez Novak, potem imamo tule vrednost 10, potem 5,50 in to je prva vrstica v naši tekstni datoteki. Če želim izvesti program za naslednjo vrstico, tule pritisnem gumb Resume, se pravi ponovni zagon, lahko tudi pritisnem tipko F8 in če tule hkrati opazujemo vrednost niza, ki je sedaj enak Janez Novak, se pravi, če pritisnem tipko za nadaljevanje, vidimo, da je sedaj vrednost niza enaka Marija Tavčar, hkrati pa tudi vidimo, da se je tule v konzoli izpisala vrednost niza zaradi ukaza System Out Println in ta je bila v prejšnjem koraku enaka Janez Novak 10,50. No, če tule kliknem na tale trikotnik zraven niza, vidimo, da lahko pogledamo, kakšna je vrednost niza, tako da vidimo posamezne znake v tem znakovnem nizu. No in tule vidimo pod indeksom nič je velika črka M, pod indeksom 1A, se pravi Marija, potem presledek, Tavčar in vrednosti. Takole, no, če gremo tule na zavihek Expressions, lahko dodamo nek nov izraz, naprimer tule zapišem niz in pritisnem tipko Enter in vidimo, da se je tule izpisala vrednost niza, v našem primeru Marija Tavčar. No, če gremo tule v sam izraz, lahko uporabimo funkcijo, se pravi funkcijo char add, zapišem tule pika in char kot character add ter podam v oklepaju indeks recimo nič in pritisnem enter in vidim, da imam tule vrednost znaka na mestu nič enako m. Tule lahko dodamo recimo niz pika char add recimo 1 in dobimo nov niz, potem dodamo recimo char add, se pravi niz pika char add
char at 2, char at 3, char at 4, char at 5 in vidimo, da imamo tule izpisane znake. Lahko dodamo na primer tudi niz in celoten niz je Marija Tavčar. No, če poženemo kodo za en korak več, tule kliknem na gumb resume, se pravi, da ponovno izvedemo zagon kode, vidimo, da je sedaj tule v konzoli izpisan niz Marija Tavčar 12.6, pika nič nič. No, tule pa vidimo, da se je vrednost našega izraza iz Marije spremenila v Mojca, v našem primeru je niz za vsebino Mojca Grigorič 86.5 nič. Takole, če želimo sedaj prekiniti razhroščevanje, kliknemo na rdeči kvadrat, ki nam razhroščevanje prekine. Razhroščevalnik je sicer zelo uporabno orodje, brez razhroščevalnika v principu bolj kompleksne kode ne moremo razviti, saj kaj hitro naletimo na težave pri razvoju kode, ki jih lahko rešimo le s pomočjo razhroščevalnika.